No, mrbit, teď nevím, za koho vám kde na smích, kde se na te se kirelky, sva se ma dvě spoznale. Ne pr doktor je, pa tudi na tela ustanovne, veste. V cerkve na te verjel. Je bo tako odrenen, kad sva v kap sedile, pa sem se kar ja še nastisnula tako la mal, in kad pa nekaj na tva pade, pa zaroputa. Ja, čist da res, tako la približna je zaroputal. Pa sem se jaz nagnila, da bom bravo, pa nikakor nisem mogla, pa še enkrat, trikrat sem šla po zalet, pa ni šla, veste. Poj pa gre tak, je lih majh na umaj, je pa pobrava, proteza je pa zobna, veste. Ja, no, sem jo kar hitro pospravila. Poj od zunaj cerkve sem se zahvaliva, ki je pobrava, sem rekla, veš, Milka, sej ta proteza ni pa moja, to je od mojega desca. Ja, prav, kako, za koga? Ja, sem rekla, veš, grem jaz hmašijo mokr, vzamem, drugač ima že vsako vedno iz župe požreti scajta.